Komentar dneva, v veliko čast mi je, Jonas. O razkoraku med staro in novo tehnologijo, o tiskani versus virtualni besedi, sem se prvič pogovarjal ob koncu prejšnjega tisočletja. Za čuda mi je pogovor do danes ostal v živem spominu. Bilo je za kartaško mizo v podzemnih kletnih prostorih, za dvojnimi zapahnjenimi vrati, z varnostno kamero ob vhodnih vratih in za silnim stranskim izhodom na dvorišče, če bi slučajno kaj zagustilo. Zatemnjen prostor brez oken je osvetljevala zasenčena luč nad mizo in ekran računalnika v kotu priklopljenega na mrežo, ki se je zaradi slabega mobitelskega sprejema zdel kot naša zadnja vez z zunanjim svetom. Družba osmih ali devetih znancev vsaj za to noč pobeglih od ponorelega sveta, valovi smeha, valovi koncentrirane tišine, valovi pogovorov, vedno pa ogromni kupi žetonov. Kot študiozen kvartopirec sem se v tistih letih v tem nekakšnem materničnem nadomestku seveda odlično počutil. Zato se še danes nostalgično spomnim tistih zlatih ljubljanskih kartaških časov, preden jih je uničil internetni poker, in to vsakokrat, ko v kotu svojega predala zagledam komplet starih Kemovih kart. O, kako prijeten je njihov značilni von. Na sedežu zraven mene pa je sedel prijatelj, prodajalec knjig v ugledni ljubljanski knjigarni in zapletla sva se v pogovor o digitalizaciji knjig. Da računalniški ekran nikoli ne bo nadomestil tiskane besede, da je prevelik, da knjiga, ko jo vzameš v roko, nekako lepo diši. In zdaj nazaj v sedanjost. Pred nekaj dnevi sem isti argument slišal na nedavnem javnem kavarniškem pogovoru v Cankarjevem domu z naslovom Kaj za en kurac je YouTube? Pravi, da bi povedal, da ni večjega živa posebej po zajtrku, ki zvon pravi, enako po naši hiši, po starih knjigah diši, jaz pa molje prevajati. A je šlo za to, da pri vas doma diši pa po knjigah, ne? No, moj človek. Knjige dišijo. No, nazaj v našo kartaško klet. Za mizo je takrat sedel tudi mladenič z očitnim pomankanjem samorefleksije. Z drugimi besedami, ne spomnim se večera, da ga ne bi obrali do kosti. Njegov stil igre je bil in še vedno je, preprosto rečeno, autodestruktiven. Če meni karte dišijo, vam povem, temu človeku bodo smrdele vse življenje, ker so ga in ga bodo vedno sekale po pički. Emocionalno bistvo knjige namreč njej kot predmetu ni inherentno ali samo sebi lastno. Njen emocionalni naboj se nabira zlagoma z vsako novo izkušnjo uporabe tega predmeta. Von knjige nas ne spomni na knjigo kot predmet, ampak na knjigo kot medij tisočerih zgodb, ki smo jih goltali in ki so nam potešile, kar smo pač v njih iskali. V nekem intervjuju je na primer Starleta Pika Božič nekoč izjavila, da ne bere knjig. No, dajte ji povohati kakšno knjigo, me prav zanima, če bo padla v trans kot Marko Crnković. Čez 20 let pa se že veselim trenutka, ko mi bo moja hčerka dopovedovala, da v mojem laptopu res ni nič takega, da bi ga moral tako crkljati in ovohavati. Foter, pusti si že ugraditi tisti čip v glavo, branje z ekrana je tako pase.